Prehajamo na deveto točko. Slab timing. Da. Prehajamo na deveto točko. Razrešitev in potrditev nadomestnega člana odbora za urejanje prostora ter varstva naravne in kulturne dediščine. Čer? Just on time. Ne, niste. Bomo najprej to deveto točko, ki smo že začeli, potem bomo pa gospod Jerker še prišel, bomo pa nadaljevali. Prosim za proučevalko, gospod Vesno Kranc. Hvala za besedo. Gospa Alenka Džafič je odstopila kot občinska svetnica, odstopila pa je tudi iz delovanja odbora za prostor, kot se nakratko reče, drugače od odbora za urejanje prostora ter varstvo naravne in kulturne dediščine. Zato je potrebno tukaj imenovati nadomestnega člana. Pozvana je bila stranka SDS, ki pripada to mesto, da predlaga novega kandidata in ker mora biti to občinski svetnik, ki je lahko samo eden izmed teh, ki sedijo tukaj, se pravi štirje člani občinskega sveta, in odločili so se, da predlagajo gospoda Andreja Podbregarja, da bo deloval v odboru za urejanje prostora. Komisija za volitve in imenovanja je ta predlog pogledala in se strinja, da gospod Andrej zasede to mesto, zato tudi predlagamo, da se potrdi in da začne gospod aktivno sodelovati pri tem odboru. Hvala. O tej zadevi je obravnaval tudi KMV, pa bi jaz gospoda Ribiča prosil, če ima še on kaj za dopoln slučajno. Pač se popolnoma strinjam z direktorico. Najlepša hvala. Predlagam, da združimo vprašanja in pa razpravo. Če bi rad kdo karkoli pripomnil ali pa kaj vprašal, prosim. Okolikor ni, predlagam, da glasujemo o sledečih dveh sklepih. Občinski svet občine Vrhnika razreši Alenko Džafič, gradišče 19.360 Vrhnika iz odbora za urejanje prostora ter varstva naravne in kulturne dediščine, to je prvi sklep, in drugi sklep, občinski svet občine Vrhnika potrdi nadomestni mandat člana odbora za urejanje prostora ter varstva naravne in kulturne dediščine gospoda Andreja Podbregarja, Robova cesta 7A, 1360 za preostanek mandatne dobe 2014-2018. Prosim za glasovanje. Hvala lepa. Soglasno za.